Medvedje so dal vrnes. Ja, je, tam je slapovi kose, ki so dal. Medvedje? Če greš dal po kosi? Medvedje pa kot je medvedje. Ja, pravijo lovci, da je. Medvedje rolj. Tavžen tjek je v Sloveniji. Ja. 500 kul moja bajna zihr. Ja. Pa daj pa šnopček spelek, boste pa dva tavžen tvili. To pa, ja. Ima treba pa še več, ker se tudi zdaj posadiš, da se ne smije strajevat medveda. Ja. Nekaj tavžen Sloveniji. In dejmo bit strpje, da medveda odaj bo dva tavžen. Treba izkrbati, me treba dati socijalna stanovanja, cene na stanovanje me treba zrihtet. Tudi to so mlade družine. Ne samo ljudje, tudi medvedje. In ja. Tavžen medvedov je zdaj v Sloveniji, to so mlade družine. Po Kačevskem rogu, v Kolerebence tam, po Krimu gor hodam, na planinca gor ja. Iz jezera, krak tega peška, kako da gor je medved. Ja, gospod Gecja, pa... Šola jih je treba spraviti. Koga? Medvede. Ker jih je tavžen zdaj v Sloveniji, jih je treba v šola spraviti. Treba je prilagoditi program za medvede. Otroci morajo začeti brati medvedji jezik. Ja. V verovkih je treba vdotrdati. Ja, zasno. Vera je treba spoštovati tudi medvedje, je bi treba slovenska kultura dati. Ogromno medvedov je z Bosne dol, pa iz Kosova prišlo zdaj. Ja. Ja. Erasmus jih je treba v šole za ljudi dati medvede. Ja. Ja. Tavžen medvedov je v Sloveniji. Mrbati jih bo drug let 2000, mrbati jih bo pa 1500. Je treba za njih poskrbati. Ja, ampak dobro, Angelca, zdaj, če jih bo 2000, kaj bo pol z tega lahko nastali? Nova politična stranka. Ja. Za medveda gre. Za medveda gre. To je treba zdaj potanovo mrdati. Za medveda gre. Slušaj, pazi, naroče se na YouTube kanal, oglej si in video in pa subscribe.